Ljubljena, mogočna, prisotnost jaz sem. Obdaj me s svojim vsemogočnim, zaščitnim stebrom svetlobe. Da sem popolnoma nevidna, nedotakljiva in nepremagljiva za vse, kar ni od tebe in tvoje vsemogočne popolnosti. Naj sem popolni harmoniji, zavestni enosti s teboj ter ljubeče predana tebi in tvojim božanskim namenom. Ljubljena, mogočna prisotnost jaz sem, ljubljeni Kristus v meni in v vseh ljudeh, ljubljena božanska mati, bitja narave, veliko belo bratstvo in veliko središčno sonce. Ljubim vas in blagoslavljam vas in se vam zahvaljujem za vse vaše darove življenja, ljubezni, čistosti, zdravljenja, oskrbe, radosti in svobode. V imenu jaz sem, ki sem, kličem zakon odpuščanja za vse moje napake, neskladja, težave, omejitve in bolezni ter prav tako za vse od celotnega človeštva. V imenu jaz sem, ki sem, kličem zakon odpuščanja za vse svoje napake, neskladja, težave, omejitve in bolezni ter prav tako za vse od celotnega človeštva. V imenu jaz sem, ki sem, kličem zakon odpuščanja za vse svoje napake, neskladja, težave in omejitve ter bolezni ter prav tako za vse od celotnega človeštva, udejanjeno sedaj in za vekomaj. Ljubljena mogočna prisotnost jaz sem, ter vsa mogočna bitja, moči in legije luči. Ko izgovarjam odredbe, me izpolnite z brezmejno močjo božanske svetlobe in ljubezni. Z vsakim mojim klicem zasite brezmejno svetlobnih žarkov v vsa neskladja na zemlji, da se raztopijo in izničijo njihovi vzroki, učinki, zapisi in spomini. In ohranjajte večno popolnost Božje ljubezni in svetlobe v mojem bitju in svetu, v vsem človeštvu in po vsej zemlji. Pridite, pridite, pridite sedaj v svojih vidnih, otipljivih, v nebozetih mojstrskih telesih. Iz velikega središčnega sonca dvignite in zavihtite svoje kozmične meče modrega plamena, ki so sijoči kot tisoč sonc in presegajo vsako človeško predstavo. Pridite, ljubljeni, in odrejajte skupaj z nami. Ohranite naše odredbe večno dejavne in razširjajoče, da luč razsvetli vso zemljo in vrhovno vlada z vso močjo vsemu v tem svetu, da smo vsi v nebozeti in svobodni sedaj in za vselej. V imenu in z močjo ljubljene mogočne zmagovite prisotnosti Boga jaz sem v sebi ter ljubljenega Kristusa v sebi in vseh ljudeh. V imenu in z močjo ljubljenih nadangela Rafaela in Marije, Elohima, Kiklopeja in Virginije, ljubljenih Hilariona in Jezusa,
Ljubljene Pallas Atene, Fortune, mojstrice Mete, boginje glasbe, boga harmonije, žarka luči in tihih opazovalcev, celotnega duha velikega belega bratstva, elementalnega življenja, ognja, zraka, vode in zemlje. V imenu in z močjo božanske matere, ter vseh mogočnih biti, moči in legi luči z velikega središnjega sonca, odrejamo zase, za vsakogar in za vse na zemlji, v najviše Božje dobro vseh nas, v skladu z Božjo voljo, da smo si osvobojeni, ozdravljeni in dvignjeni v kozmično zmago kozmične popolnosti. Jaz sem dejavno odpuščanje, izničim zamere in strahove vse. Ljudi zavedno osvobodim zmago ljubezni kozmične. Kličem, kličem za odpuščanje. Vsak trenutek z vso močjo osvobodim vse življenje z odpuščajočo milostjo. Jaz sem dejavno odpuščanje, izničim zamere in strahove vse. Ljudi zavedno osvobodim zmago ljubezni kozmične. Kličem, kličem za odpuščanje, vsak trenutek z vso močjo osvobodim vse življenje z odpuščajočo milostjo. Jaz sem dejavno odpuščanje, izničim zamere in strahove vse. Ljudi zavedno osvobodim zmago ljubezni kozmične. Kličem, kličem za odpuščanje, vsak trenutek z vso močjo osvobodim vse življenje z odpuščajočo milostjo. Ljubljena, mogočna prisotnost jaz sem, iz srca Boga v velikem središnjem soncu. Vstopi zdaj v to moje telo in zveži spirale vsake bolezni. Vstopi sedaj v to telo in zveži spirale vsake bolezni. Obrni sedaj spirale vzroka in jedra teh razmer. Zagori skozi to telo um, čustva in eterične zapise, o ti vse preobražajoča svetloba, in polži, izniči vzrok in jedro vsakršne bolezni. Obrni dejavnost teh energij sedaj, ozdravi vse poškodbe, ozdravi vse pomankljivosti. Obnovi telo in vse njegove organe. Zasi, zasi, zasi skozi ta telesni tempel obožja svetloba. Zasi v samih fizičnih celicah, ozdravi jih sedaj. Ozdravi jih sedaj, ozdravi jih sedaj. Ozdravi vzrok in jedro vseh teh razmer. Kličem dejavnost magneta ljubezni velikega središnjega sonca. Z močjo mogočne prisotnosti jaz sem, razmagneti to telo od vzroka in jedra vseh bolezni. Z močjo mogočne prisotnosti jaz sem, razmagneti to telo od vzroka in jedra vsake bolezni. Z močjo mogočne prisotnosti jaz sem, razmagneti to telo od vzroka in jedra te bolezni. Zapovedujem svetlobi, da se iz mogočne prisotnosti jaz sem izlije v to telo in v vse njegove organe.
in jih brezpogojno ozdravi sedaj. Zapovedujem atomom, celicam in elektronom, da v svojih središčih okrepijo svetlobo Kristusa. Okrepite in pospešite svetlobo, ter izvrzite vse znano in neznano, kar je od bolezni v fizičnem, čustvenem, miselnem in eteričnem telesu. Si svetloba Kristusa, skozi štiri nižja telesa, sedaj. Si svetloba Kristusa, skozi štiri nižja telesa, sedaj. Si svetloba Kristusa, skozi štiri nižja telesa, sedaj. V svetem Božjem imenu zapovedujem to udejanjeno, sedaj in za vekomaj. Resnično udejanjeno je. Kar jaz sem, ki sem, zapove. Jaz sem udejani. Bog je popoln v meni sedaj. Jaz sem izraz njegove popolnosti. Jaz sem Božja popolnost, udejanjena v mojem telesu, umu in duši. Bog je popoln v meni sedaj. Jaz sem izraz njegove popolnosti. Jaz sem Božja popolnost, udejanjena v mojem telesu, umu in duši. Bog je popoln v meni sedaj. Jaz sem izraz njegove popolnosti. Jaz sem Božja popolnost, udejanjena v mojem telesu, umu in duši, sedaj in za vekomaj. V imenu jaz sem, ki sem in Kristusa v meni vsakomur. Kličem, zahtevam, zapovedujem v najviše Božje dobro vsakogar izmed nas. Čudodelni plamen zdravljanja. Naj moj um o tebi le razmišlja, da lahko v polnosti tvoje moči zdaj uresničim načrt luči. Bog v meni, zdaj me celostno naredi in utripajoče življenje v meni obnovi. Plamen zdravljenja izpolni moj um in telesa, da jaz sem ozdravljajoča vsake duše. Ljubljena, mogočna, zmagovita prisotnost jaz sem, zapovedujem udejanje nepopolnosti na moj klic za ozdravljenje. Jaz sem sončna prisotnost zdravilne moči za blagoslov vseh. Jaz sem sončna prisotnost zdravilne moči za blagoslov vseh. Jaz sem sončna prisotnost zdravilne moči za blagoslov vseh. Zapovedujem, da so ta ozdravljenja vsemogočno udejanjena z angeli. Zapovedujem svojim občutkom, da občutijo izpolnitev te zapovedi življenju. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene.
Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem čudežna, zdravilna prisotnost mogočnega jaz sem. Jaz sem čudežna, zdravilna prisotnost mogočnega jaz sem. Jaz sem čudežna, zdravilna prisotnost mogočnega jaz sem. Zato jaz sem celotno ozdravljenje sebe, znotraj in zunaj, sedaj in za vselej. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem čudežna, zdravilna prisotnost mogočnega jaz sem. Jaz sem čudežna, zdravilna prisotnost mogočnega jaz sem. Jaz sem čudežna, zdravilna prisotnost mogočnega jaz sem. Zatorej vem, jaz sem popolno celostno ozdravljenje sebe, kakor znotraj, tako zunaj. Jaz sem popolno celostno ozdravljenje sebe, kakor znotraj, tako zunaj. Jaz sem popolno celostno ozdravljenje sebe, kakor znotraj, tako zunaj, sedaj in za vekomaj. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem čudežna, zdravilna prisotnost mogočnega jaz sem. Jaz sem čudežna, zdravilna prisotnost mogočnega jaz sem. Jaz sem čudežna, zdravilna prisotnost mogočnega jaz sem. Zatorej vem in občutim. Jaz sem popolno celostno ozdravljenje sebe, kakor znotraj, tako zunaj. Jaz sem popolno celostno ozdravljenje sebe, kakor znotraj, tako tudi zunaj. Jaz sem popolno celostno ozdravljenje sebe, kakor znotraj, tako tudi zunaj, sedaj in za vekomaj. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem čudežna, zdravilna prisotnost mogočnega jaz sem. Jaz sem čudežna, zdravilna prisotnost mogočnega jaz sem. Jaz sem čudežna, zdravilna prisotnost
mogočnega jaz sem. Zatorej vem in občutim, jaz sem popolno celostno ozdravljenje sebe, kakor znotraj, tako tudi zunaj. Jaz sem popolno celostno ozdravljenje sebe, kakor znotraj, tako zunaj. Jaz sem popolno celostno ozdravljenje sebe, kakor znotraj, tako tudi zunaj, tako iz sedaj in za vekomaj. Jaz sem zeleno-zlati plamen vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen vse posod v meni in okrog mene, sedaj in za vselej. Jaz sem popolno zdravje, udejanjeno v moji duši, umu in telesu, takoj zdaj in za vekomaj. Jaz sem popolno zdravje, udejanjeno v moji duši, umu in telesu, takoj sedaj in za vekomaj. Jaz sem popolno zdravje, udejanjeno v moji duši, umu in telesu, takoj sedaj in za vekomaj. Jaz sem, z vso Božjo ljubeznijo vem, da sem popolno zdravje, udejanjeno, v moji duši, umu in telesu, takoj sedaj in za vekomaj. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene, zmagovito dejaven, sedaj in za vselej. Jaz sem popolno zdravje, udejanjeno v moji duši, umu in telesu, takoj sedaj in za vekomaj. Jaz sem popolno zdravje, udejanjeno v moji duši, umu in telesu, takoj sedaj in za vekomaj. Jaz sem popolno zdravje, udejanjeno v moji duši, umu in telesu, takoj sedaj in za vekomaj. Jaz sem
jaz sem, z vso Božjo ljubeznijo vem, da sem popolno zdravje, udejanjeno v moji duši, umu in telesu, takoj sedaj in za vekomaj. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene, zmagovito dejaven. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene, zmagovito dejaven. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene, zmagovito dejaven. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene, zmagovito dejaven. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene, zmagovito dejaven. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni, zmagovito dejaven. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene, zmagovito dejaven. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene, zmagovito dejaven. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene, zmagovito dejaven. Jaz sem zeleno-zlati plamen, vse posod v meni in okrog mene, zmagovito dejaven. Jaz sem popolno zdravje, udejanjeno v moji duši, umu in telesu, takoj sedaj in za vekomaj. Jaz sem popolno zdravje, udejanjeno v moji duši, umu in telesu, takoj sedaj in za vekomaj. Jaz sem popolno zdravje, udejanjeno v moji duši, umu in telesu, takoj sedaj in za vekomaj. Jaz sem. Z vso Božjo ljubeznijo vem, da sem popolno zdravje, udejanjeno v moji duši, umu in telesu, takoj sedaj in za vekomaj. I achieve that which I believe, and I believe I. Ljubljena, mogočna prisotnost jaz sem. Naj nastal vsemogočni, zeleno-zlati plamen. Neprestano prežema, objema vnema in razsvetljuje. Naj vsaka naša celica, gen, kromosom, molekula in atomi, utelesijo vsemogočno popolnost, samo ohranjujočega, samo razširjajočega se zdravja. Kličemo, da so vsi ljudje, ki so potrebni tvojega ozdravljenja, prejmejo energijo zdravja in milo zdravja v skladu s svojo voljo. Najmogočni zeleno-zlati plamen prežema vso življenje na zemlji, tako da smo vsi in vse od znotraj in od zunaj popolnoma ozdravljeni, da smo dvignjeni v svojo naravno Kristusovo zavest in popolno udejanjenje najvišje dane zapovedi celotnemu kozmosu in življenju. Da smo popolni, kakor je popoln, naš Bog Oče, Mati, ljubljeni, jaz sem, ki sem. Naj sa ta energija zaščitena, samoohranjujoča in samorazširjajoča, v skladu s tvojo voljo in vodena s tvojo inteligenco. Saj vse, kar prihaja, prihaja od tebe. In hvaležno, in s polnim zaupanjem vse to sprejmemo. Udejanjeno. Namreč, kar jaz sem, ki sem zapove, jaz sem udejanja.
Hvala ti prisotnost, jaz sem, ker si nas slišala in uslišala, še preden smo poklicali. In vse, kar smo odrejali, prosili zase, odrejamo in prosimo vsakogar na zemlji, ter za vse, ki se še bodo utelesili nanjo v prihodnosti, da vsa zemlja si je večno zmago in luč ljubljene mogočne prisotnosti, jaz sem. Poje večno pesem radosti in navdušenja luči, ter je zavedno v miru. Ljubljena mogočna prisotnost, jaz sem, zaščiti vso svetlobo, ki smo jo zdaj prijeli od tebe, kot tvoj odgovor na naše odredbe. Prežari in obdaj nas, ter vse tvoje darove nam, z belim ognjem obdanim z modro strelo božanske ljubezni, iz velikega središnjega sonca, da vse to služi le izpolnitvi tvojega božanskega načrta na zemlji v skladu s tvojo voljo, ljubeznjo in inteligenco. Mogočna prisotnost, jaz sem in si ljubljeni, zahvaljujemo se vam, da se vedno odzovete na vsak naš klic in da jih udejanite v skladu s sveto božansko voljo. Sedaj in za vselej.